Dobar dan. Dobar dan, Peter. Nezadovoljen. Danes gremo na planino Šija. Ampak imamo ful kratko potko. Ja, ampak je to za družine z majhnimi otroki, ker imamo tudi mi danes enega šestletnika sabo, tako da je to super. Pot se imenuje čez Peske. Frato, taborniški dom Šija gremo čez Frato, tako da markirana je 45 minut. Liam, evo ga naš mali pohodnik. Pa gremo. Evo, oči. Škaj povedal? Samo naprej. Tjaša je danes zmatrana. Danes res nisem v dobri formi. Cukri padel. Naša Tjaša se kravc boji. Rešpekt ima do njih. Ampak one imajo rade družbo. Rade vidijo ljudi. Izven poti hodeš, Tjaša. Evo imamo kravce. Kaj gledajo. Jujo. Kravce grejo, kot je rekel Ton, iz ene sence v drugo. Evo jih. Evo. Prišli smo do potke. Tjaša Kvaspre je rekla, da ta pot povezuje Kovce. Dom na Kovcah pa planinski dom Šija. Kaj če ne vzapril? Počasi proti vrhu. Vse je drugače luštano. Čeprav danes se mi zdi, da kar vroče. Ne, že z glave teče. Tjaša kar naenkrat cel kup polna energije. Prej se je nekaj bila čudna. Hrana me motivira. Beje, da je tole vrh. Ni vrh, Roman. Planina. To je dom. To je dom na Širi, ja. Sam jaz sem mislil, da je to malo drno, tako da se še zmatral nisem. Ampak okej, smo šli pol nazaj na Kovce. Taborniški dom Šija se nahaja na planini Šija na višini 1528 metrov. To je najvišje ležeči dom pod grebenom Košute. Tukaj je res lepo in zelo dobro hrano imajo. In res vam priporočam pa te planine tukaj okoli. To je res tako užitek. Mi smo naročili za jest, pasulj s klobaso. Štruklji z gozdnimi sadeži. Kakšne imaš pa ti? Ajdove. Ajdove? To nima pa ajdove. Neka slanina. Tole pa kar obeta, tako da tole pa zgleda. Super. Dober tek. Vidim. Kaj še je dober? Tole danes je pa odlično. Malo drugač kot včeraj. Tukaj so itak znani po pristni domači hrani, tako da. Dobar domač kruh. In to je tudi super motivacija, sploh da prideš tukaj gor. Da pride. Evo,
Mi se vračamo nazaj iz planine Šija. Tjaša už povedala. Ja. Hrana je bila ful hrana, dobra. Hrana, res tukaj. Se pravi, mi smo jedli. Pasulj, pasuljsko paso. Posebnost njihova so gratinirani ajdovi štrukli. To je jedu oči in je rekel, da res tukaj dobrih štruklov še nikoli ne jedu. In pa ene štrukle z voznim sadežem. Tako da res vse, res pohvalno, super okusno. To je to. A ja, pa še to moram povedati. Ta dom na planini Šija je najvišje ležeči dom na teh, pod tem krebenom Košuta, ker ste vedeli, da je tukaj gor Košuta. Slišal sem, nisem povedal, da je to tle. Tako da to je najvišji ležeči dom, tamle dol se vidijo Kofce, so mečke nižji. Je pa zaradi svoje lege ta planinski dom na Šiji manj oblegan k Kofce, ampak hrana tukaj je res vrhunska in jaz priporočam, no, da pridete do sem. Ja, jaz tudi. Sej v bistvu gremo zdaj pa do Kofca, ne? Ja, ker je v bistvu ta... Do Kofc imamo pa 20 minut. To je čist taka skoraj da skozi položna pot, 25 minut po grebenu gre in res se splača priti do Šije. In primerno je tudi za vse, tudi za družine. Ja, tudi za živa. Tudi za družine in pa seveda zelo prijazen skrbnik Miha. Tako da Miha še enkrat hvala za to pojedino. Živa, živa. Je pa nimaš kopalk. Tam na štor stop. Kakšna fajna hladna voda. Tukaj not se lahko legel v tole, tale štor. Osvežitev. Je to mrzlo. Ne štor, hlod. Kako so dobro naredili? Dobro so naredili. Evo, 2023. Kaj pa klepice? Lepo vzmočijo. Živjo, prijateljca. Živjo. Koliko jih je? Je živjo. Je živjo. Je živjo. Ja. In prišli smo do Kofc. Kar neki ljudi tlele gore, jih vidite. Ja, tako da pogledamo, kaj je novega tukaj. No, evo, lej, tle na poti nazaj grede dol, prideš do ene kapelce, dojemajo vsake tok časa tukaj mašo. Zanimiv. Evo, mi smo nazaj pri avtu in povzetek. Povzetek hoje. Naredili smo 4,81 km, skoraj 5 km. Hodili smo pa, to je samo hoja, ne? Ja, samo hoja. Hodili smo pa 2 uri 26 minut. Naredili smo pa tako krožno turco v bistvu iz hodišča, čez Frato do taborniškega doma na Šiji. Potem smo šli od Šije na Kofce in nazaj dol čez Min kapelce do ceste, pa po cesti nazaj do iz hodišča. Aj dobro v hribih? Ja. A ti rad hodiš? Ja. A priporočaš to vsem, da grejo v hribe? Ja. Kako si se pa imel danes? Dobro. Na poti nazaj smo se mi ustavili še v Dolžanovi soteski, ker to greš za to izhodišče na Šijo, greš skozi Dolžanovo sotesko pa Jelendol, tako da se splača tukaj ustav, tukaj se lahko tukaj kopate, tukaj se tukaj eni kopajo. Pa lepo je, a ne? Ja. Pa ful je lepa krožna pot narejena po drugi strani čez celo to sotesko.
Mi dva vam nažalost danes tega ne bova pokazala, ker smo se samo ustavili. Drugač pa, ja, je lepo, če imate črče, s tem koncem se splača tudi ustaviti. Lepo so uredili to sotesko. Drugač pa, hvala vsem za ogled, naročite se na moj YouTube kanal, jaz bom zelo vesela. Sledite me tudi na Instagramu, sledite tudi Domna, skupina Kalipso, tako da... Hvala za ogled. Hvala. Čau.